Kaj pa ti tukaj delaš? Ja, malo igram, vadim. Mislim, čaki, tu, zdaj sred parka, sam sediš na klopci in vadiš, ali kaj? Kaj pa imaš to nekaj? To vedno delaš, ali kaj? Jo, velikrat. Pa mislim, kdo pa sploh si ti? To si kar tak, eden pršel pa malo harmonko igraš, ali ti to vlada že nasplošno? Ja, malo bolj zares, ne? Aha, no predstav se, kdo si? Jaz sem Niko Armič, star sem 14 let. Pa lahko nisem toliko mlad, že harmoniko držiš roke, si ne bo krišil ničo. Ne bo. Aha. Prihajam iz Lemberga pri Novi Cerkvi, to je blizu Dobrna. Harmoniko igram že malo več kot 7 let. Se pravi, še preden si znal govoriti, si v bistvu začel že harmoniko igrati. Ja, bi skoraj lahko rekel, Pa da mi povej, Niko si rekel, da si, ne? Ja. Se ti tudi gore piše, ali na harmoniki, ja, gore Niko, ne? Ja. Aha. Povej mi, koliko se en tak mlad pep kot ti odloči, da bo glih harmoniko igral? Odkot ta ljubezen je prišla v tebe, povej? Ja, jaz sem opazoval mojega dedija. Aha. Ko je tudi, ko tudi igral, ne? Pa, pač, ko sem televizijo gledal, so mi bili tudi muzikanti pa sam bili zelo všeč. Naprimer, Slavko Avsenik, Franc Mihal, A te legende si gledal, ja. Aha. To je diatonična harmonika, to, ne? Ja. Zdaj mi povej, mislim, se lahko odločiš, kjer boš igral, ali vsi zdaj igrate to diatonično, ali še to kakšno drugo igra? Ja, lahko igraš tudi kromatično ali pa klavirsko. No, velikih pa tudi največ bi lahko rekel, da diatonično. Pa kaj je fora, mislim, tega se ta diatonična se bolj ščuje ali bolj moderna ali kaj, recimo, zakaj toliko radi igra diatonično harmoniko vsi? Ja. Kukr kjer, ne? Kukr kjer? Ja. Ti si pač to zbral? Ja, meni to. In povej mi, Niko, imaš kakve uspehe, že ti si ki nastopil na kakih tekmovanjih, prvenstvih, ko imate to harmonikaše, vem, na Lubečni, ali kaj je ti zvrak, ko tekmujete si. No, tega ne poveči, si kakve uspehe dosegel. Zlati harmoniki Lubečne sem bil že trikrat, ja? Pa sem dvakrat sem dobil srebrno plaketo, pa enkrat bronasto. Potem sem bil tudi na Avsenikovem mednarodnem tekmovanju. Tam sem dobil tudi dvakrat se vrnil, pa enkrat bronasto, tudi to priznanje. Potem sem bil še pa na državnem prvenstvu Cirila Demjana. To pa je bilo v Podčetrtku, pač v termah Olimija. Tam sem dobil pa tudi srebrno plaketo. A zakaj pa nikoli zlate ne dobiš, zakaj pa skozi srebrne dobivaš? Mislim, to je super, ampak vse, kaj ti zmanjka, da zlate ne dobiš? Tako me pač ocenijo. Pa mislim si želiš tudi zmaga, da ja, to, si zadovolj, da si drugi? To pa tako, tako. Kaj pa drugače, pet znaš tudi ali sam harmoniko špilaš? Ja, tudi. Treba. Pa si imaš kak ansambl, mislim, kaj, boš kaj nastopaš tudi izven teh tekmovanj na kakih preditvah, veselicah? To pa zelo veliko. Kje najraje nastopaš? Največkrat na kakih obletnicah, potem za kakšno presenečenja, za poroke, Abrahame. Potem, pač kamor me kori me povabijo. Ja. Kak imaš pa plane, kaj recimo za naprej s to harmoniko narediti? Kaj bi rad, kaj planiraš? Rad bi naredil svoj ansambl. Aha, kaj se bo nevalo, ansambl Mihata, kako si ga se pišeš? Niko Armič. Ja, se pravi, ansambl Nika Armiča boš ali kva, ali boš kaj druga? Mogoč. Aha, ali to še bom videl. Recimo, kaj si v parku sediš na klopci, ne vem, klopčari, recimo bi lahko videl. Tudi bi lahko videl. Ansambl klopčari. Bi bilo zanimivo. Ja, no, to imaš plan, kva še? Ja, da bi se še kakega tekmovanja odeležil. Pa da bi bilo pa čim boljši rezultat. Pa imaš kako ekipo zdaj že recimo, da s katerimi bi kaj vado malo, da bi začel počas ta ansambl ustanavljati ali še ne? Ja, imam že enega za bariton, pa enega tudi za kitaro. Kaj, pevca ali pa pevko imaš že? To še pa iščem. Kaj, bi imel pevko ali pevca? Ja, to še bom pa videl. Ja, če biš imel pevko, bo vas boje po moje raje gledal, veš, ko češ imel pevca, ja, mi že ne? Ja, to je res, ja. No, vidiš. Kaj pa drugače, recimo, te narodno-zabavni ansambli, recimo, zdaj, ko so najbolj popularni, so ti kjeri všeč ali si bolj za te ta stare? Ja, tudi so mi všeč, kjeri so ti? Pa vem, ansambl Stil, aha. Smeh, ko so mi pa še všeč, okrogli muzikanti. Slovenski zvoki. No, pa tudi tako si všeč, ne? Ja, pa vsi so fajni, ja. Ja, ti kaj pa druga muzika, recimo, izven narodno zabavne, te zanima ali sam jo, to poslušaš? Jo, tudi me. Kaj imaš rad izven tega? Ko bo vem, kak klasika mi je tudi vredi. Klasika? Ja. Poglej ti njega. Kako si stara, 92 ali si, kako si ga si star? 14. 14, aha. Ja. Kaj pa rap, poslušaš rap, pa hip-hop? Tis mi pa ni gleda. A to pa ne, se bila klasika pa narodno zabavna? Ja, pa pol kak pop še. Aha.
Dej mi, Miko, pred novoma se pogovarjala naprej, boš kako zaigral zdaj tu za, za gledalce Golice, imaš kako pripravljeno, kako da boš zaigral po sebi? Kjero? Za kratek čas od Slavka in Velika Osemnika. Lej, zaigraj, da, da vidimo, ne? Zebe. Pa ni zagrej. Po se pa malo ugrej, da boš zaigral, pa, pa, pa se boš ugrejal, ne? Evo, dej. Če bi bili tukaj ljudje, bi ti zagotovo ploskal, ker jih pa niti pač ne bojo, ampak gdje ima se narediti, da so ti. Ja. Tako da nikoli, vidno si ti en zelo velik talent, bi pa to povej, koliko ur na dan pa vadiš ti harmonko? Kako vem. Da lahko takle dober pol igraš? Kako uro, do dve, do tri, časih, to, vsak, da, vsak dan moraš to? Jo, to pa čist vsak dan. Res ali kva? Ja, čist vsak dan. Pa to moraš ali hočeš? Jaz to rad delam. Aha. Pač... In kje, ampak recimo, ko že enkrat znaš tok igrati, ko ti znaš igrati, kje se pa recimo naučiš, da še boljši igraš, kaj moraš narediti? Ja, pač vaditi. Vaditi, ja. In bolj ko vadiš, boljši si. Ja. Imaš kakav učitla? Ja. Kdo te uči? Marija Božnik, sam zdaj sem zaključil nižjo glasbeno. Aha. V Celju. Zdaj pa bom še videl, kje se bom, kam za koga se boš odločil. Ja. Pa je veliko teh dobrih učitelj, recimo harmonike v Sloveniji. Ja, to pa res. Tako da lahko se v bistvu odločiš, kam boš šel, ne? Uf, to pa imaš izbire, koliko jih hočeš. Mhm. Kaj boš na konc ti tudi koga učil? Boš malo starejši? Jo, to bi pa rad, ja. Tudi učitelj bil, ne? Ja. Kaj pa to, miš veš, da je v narodno zabavni muziki denar, to veš? Jo, se vem. Tudi zato šel to, ne? Jo. A si šel zaradi ljubezni do harmonike? Kaj si pa šel v prvi vrsti? Zaradi obega, ne? Ja. Tebo, to poveš, recimo so šolke, punce, ko te gledajo, pa ko si harmoniko igral, si jim faca, rečejo, glega tega govedarja, ko špila harmonko, ali si jim faca zaradi tega? Ja, to rečejo, ja. Rečejo? Ja, ne rečejo, da sem govedar. Da si faca, rečejo. Ja, ja. Ker si to si upazil, recimo 20 let nazaj, da bi to igral, bi ti rekli verjetno to, ja, zdaj vem, pa ja. Harmonka tako popularna, da v bistvu si večji frajer, ko oni, ko imajo rock'n'roll pa kitaro. To si upazil, ja, da imajo punce, to ful rade. Ja. Pa kak je pol občutek, recimo, da jim nekaj zašpilaš, pa te gledajo, tako fajn pa to, ti je všeč, ne? Fajn je. Aha, si kako punco na ta račun že dobil? Ne, to še pa ne. To še pa ne, to še pa premlad, bi te mama uvila, ne? Ja. Ja. Niko, to mi še povej, predno bo še eno za na konc zaigral. Niki, sem prej še čul, da se še en inštrument učiš, je to res? Ja, bariton. Seveda boš kaj igral bolj bariton in harmonko? Ja, pa mogoče kaj druga. Uštuc. Rad bi pač več inštrumentov igral. In kak ti gre, recimo, še kak drug inštrument, poleg harmonko? Fajn. Kaj ti gre? Enako dobro kot harmonko ali kaj? Ja, zdaj še mi ne gre bariton preveč fajn, da te, mislim, mi že gre kar vredi, sam pač tako dobro še ne, ko tak se dobro, ga... Tako dobro še ne. Ok, Niko, lej, kjero boš za na konc, imaš kako še pripravljeno, pa se bomo poslovila s to pesmijo, kjero bi zdaj za konc ti zaigral? Imaš kako tako, ne vem, kako bolj moderno imaš ali imaš same te stare? Bom tudi če eno z Osemnika. A tu se, ok, no bom vodi, veš, ne, to mi je v bistvu všeč. Ja, to mi je, to imam jaz najrač. Veš kaj, hec je, da si tak mlad pep,
V bistvu pa obožuješ to staro narodno zabavno glasbo, to kvalitetno narodno zabavno glasbo, ko so jo mnogi imeli recimo celo mogoče raj kot to novo moderno. Tako da moram te pohvaliti, da kljub letom si ostal ta stara šola, ne? Pa še narodno nošo imaš, to te še vprašam, takle tudi hodiš v šolo v tej narodni noši skozi. Ne. Sam takle si oblečeš za posebne priložnosti. Ja. Nikolej, zaigraj nam in potem se poslovimo. Ajde. Kak se čuje, smešen ta meh, ko ga raztegneš, kot da je nek zrak noter. Ja, se to pa je. Okej.